Se vse to slišal kot en izgovor. Res. Ni bil izgovor. Jaz bi lahko z lahkoto v Majdo premagal. Bi rabil samo en kilogram pa pol, pa bi bil boljši od Majda. Ampak Indiro si spravil v neprijeten položaj. Ja, to pa res. To vem. Samo ona bolj potrebuje biti notri kot jaz. Zakaj? Zakaj to misliš, da sta? Zato, ker recimo v petek zjutraj recimo je šla čokolado jest. Ja. Ja, okej, sam ni na odločitev. Zakaj si zdaj ona bolj? Zato, ti si šel zase noter. Ja, ne razumem. Men bi bilo brez veze not biti brez Indire, res. Ker... Je pa se bi jo pa odzun videl, kot car, pizda. Sej to je kva. A ti njo ljubiš? Si zaljubljen v njo, toliko močno? Sem zaljubljen, ne. Res, še vedno? Še vedno, ja. Res, ja. Čeprav... Mislim, svaka časta sta res tu... Ja, wow. Da ima težave za svoje.